mama invalidnega sina Mitja, ki ga bodo videli kasneje. Rojen je bil pred 30 leti, kot nedonošen in do enega leta je bil zdrav pač po pričakovanjih, brez napadov, ki so se pojavili pri enem letu, par dni po cepljenju. Od takrat ima v bistvu 29 let napade, ki so neobvladljivi in ima tudi do 50 na dan včasih. Zdravniki so v bistvu že obupali, preizkušajo nova in nova zdravila, ki mu dobena ne pomagajo in v bistvu se sami soočamo s posledicami, ki so nastale po cepljenju. Na vse načine smo nemočni, država nas onemogoča v bistvu posod, kjer se da, namesto da bi nam pomagala in da bi nam stali ob strani. Če se pa zdravimo z alternativo, pa nas na koncu še preganjajo. Zaštitite se v poslanci državnega zbora, da bi rali